občini Ivančna Gorica so se lani lotili nove vidne podobe občine, ki je zaživela s turistično-informativnimi točkami. Od 12 infotočk, ki so povezane v krožno pot Prijetno domače, ena ponuje potrebne podatke, kaj si obiskovalec v tankašnji okolici preprosto mora ogledati tudi v Sobračah. Gre za najmanjšo krajevno skupnost v Ivanški občini, v kateri živi le okrog 150 prebivalcev. Pred več kot 20 leti smo bili pod okriljem občine Litija, potem po volitvah pa smo se priklopili občina Ivančna Gorica. Po čem smo znani? Ne vem, mogoče po naši ustrajnosti, delovnosti. Zelo aktivno je gasilsko društvo, zelo aktivni so mladi športniki, nogometaši. V naši krajevni skupnosti izvira reka Temenica, ki je najbolj znana dolenjska ponikalnica. Imamo podružnično cerkev svetega Andreja. V zgodovinskih verjih se velikokrat omenja tudi Pintorjeva oziroma Čagoška kapelica. Kraj se prvič pisno omenja v prvi polovici 13. stoletja. Legenda o nastanku imena vasi pa sega v čas Turkov, ki so želeli prek Bogenšperka prepeljati orožje iz Dolenjske v Zasavje. Zaradi hudega klanca in močvirnatih tal so se konji začeli pogrezati, konjeniki pa so začeli obračati konje nazaj z ukazovanjem Sobrač. Prebivalce krajevne skupnosti Sobrače odlikujeta povezanost in srčnost. Ti dve vrlini so pokazali prav pri postavitvi turistično-informacijske točke v kraju, je prepričana Fajdigova. Prav mogoče s tem, ko smo se priklopili občini Ivančna Gorica, smo lepo asfaltirali vse ceste. Imamo svoj krajevni vodovod, za katerega zaenkrat še sami skrbimo. Ne vem, kako bo z letom 2015, ko bo šlo vse pod upravljanje javnih podjetij. Naši načrti so pa mogoče, ne vem, izgraditev malih čistilnih naprav, tudi to bo treba narediti. Moram še reči, da z občino Ivančna Gorica zelo lepo sodelujemo, tako da smo ponosni na svoj kraj, veseli, da smo iz Sobrač, tako da obiščite nas kdaj. V krajevni skupnosti Sobrača je sicer na ogled cerkev svetega Andreja, ki naj bi izhajala iz 17. stoletja. Gre za podružnično cerkev, ki sodi k župniji Šentvid pri Stični. Stoji na gričku nad vasjo, jugovzhod od nje pa leži tako imenovana Pintarjeva kapelica. Ob glavni cesti skozi kraj pa stoji še kapelica, ki je posebna zato, ker ne gleda na cesto, kot je to navada pri ostalih tovrstnih sakralnih objektih. V krajevni skupnosti deluje tudi ribogojnica, sicer pa je gonilo dogajanja v kraju zagotovo prostovoljno gasilsko društvo Sobrače, se strinjajo domačini. Prostovoljno gasilsko društvo traja že 33 let. Je 66 aktivnih članov, od tega mladinci, ženske desetine, moške desetine, izobraženi gasilci, se pravi, da zelo veliko delamo na izobraževanju. Recimo, narediti morajo osnovni tečaj, potem je nadaljevalni, potem za oficirje naprej. Ko je nadaljevalni tečaj narejen, je treba še narediti razna dopolnilna izobraževanja, recimo ali za bolničarja, ali za motorno brizgalno, potem za reševanje, tehnično reševanje. Tako da je tega izobraževanja kar veliko. No. Sobraški gasilci in gasilke so zelo dejavni tudi na kulturnem področju. Je vsako leto je tradicionalno tekmovanje harmonikarjev, gasilska veselica, potem imamo ob novem letu imamo srečanje vseh krajanov, ob dnevu žena tudi veliko krat organiziramo. Tako da se kar dogaja, glede na to, da je tako mehen kraj, je kar živo tlele. Imajo pa tudi tele naši nogometaši, imajo tlele neke eno društvo, tlele pa skoraj vsako nedelo so tekme. Sicer pa je gasilsko društvo dobro opremljeno, tako da lahko hitro priskočijo na pomoč, kadar je to potrebno. Gasilci iz Sobrača smo za 30-letnico društva, to je 2009, nabavili po tipizaciji gasilsko vozilo GVV1. To je vozilo z 1000 litri vode, zraven sta v bistvu še dva navijaka po 50 metrov
visokega tlaka. Imamo dva izolirna dihalna aparata, namenjena sta pač za reševanje, gašenje notranjih požarov. V bistvu je vozilo opremljeno za hitre posege, se pravi intervencije, za tiste ključne minute, ki moramo v bistvu odreagirati. Potem se pa še pokliče sosedna društva, kot so recimo ne vem, Temenica, Radohova, Šentvita. Ne. Imamo pa v bistvu tudi sami gasilsko cisterno, še zraven, kjer imamo pa 3500 litrov vode. Ne. Tam imamo pol pa še možnost, da si se, ne vem, še 15-20 minut zagotovimo sami gašenje. Se pravi, ta teren, kar ga imamo, trenutno vladamo, se pravi, svojo opremo, se pa tudi sredno izobražujemo, tako na IGO, kot bi rekel, v gasilski zvezi. V gasilskem društvu je dejavna kar polovica prebivalcev tamkajšnje krajevne skupnosti, ostali pa so podporni člani, ki vedno priskočijo na pomoč. Se pravi, vso dogajanje je povezano z gasilskim domom. Če gasilskega doma v kraju ne bi bilo, pol tudi življenje ne bi bilo, tudi mladine ne bi bilo zraven. Tako je pa vse skupaj povezano, tako da so krajani, so gasilci, tisti, ki so gasilci, so bi rekel, tudi v krajevni skupnosti dejavni. Na kulturnem področju isto. Ne. Prostor za infotočko so v Sobračah našli na počivališču ob regionalni cesti. Tako pritegne pozornost predvsem voznikov in kolesarjev. Simbolno so ob njej zasadili še lepo. Jaz sem vesel, da je tukaj v Sobračah, ki je naša najmanjša krajevna skupnost, ta točka dobila tako podporo, da so se ljudje potrudili, našli izjemno lepo lokacijo, tudi pripravili zelo prijetno prireditev. Skratka, dokazali so tudi oni, da jim projekt krožne poti prijetno domače veliko pomeni, da jim veliko pomenijo kraji, v katerih živijo in da nameravajo se za njih tudi še naprej boriti in delati. Z odprtjem krožne poti prijetno domače so sicer zaključili prvi del nosilnega turističnega projekta v občini v letih 2011-2012. Sledi drugi, ki bo težji, se pravi vse to delo, ki smo ga do zdaj vložili v odpiranje turističnih informacijskih točk in pa v slogan prijetno domače, bo treba nekako umestiti vse naše izdelke, storitve, ponudbo celotno občinsko z namenom, da bi pač vse, kar se v občini Ivančna Gorica dela in živi, slišalo na ime prijetno domače in da bi se točno vedelo, odkot ta slogan prihaja. Krožna pot po vseh infotočkah v občini se začne in konča v Ivančni Gorici, dolga pa je 88 km. Ja, primerna je pravzaprav za vsakega, mogoče edin ta pot preko Obolnega je malo težji, ta Višnja Gora vrh ali pa Stična na Obolno je malo težji, drugač pa ni nobene take posebnosti za kolesarje. Če ne bo pa kakšen stopil iz kolesa in bo šel peš. Za poshodnike bi bila to približno ista pot, če bojo imeli pa karte, bojo pa lahko tudi kakšne bližnjice urezali, ne. Občinski turistični zvezi Ivančna Gorica so sicer s postavitvijo turistično-informacijskih točk zadovoljni. Te table naj bi imele dvojno vlogo. Enkrat prepoznavanje iz strani turistov iz drugih krajev, drugič pa spoznavanje prebivalcev občine med seboj. Ker smo ugotovili, tudi sam pravzaprav za sebe lahko tako rečem, da sem, ko smo pripravljali teren za teh 12 točk je bilo kar treba nekajkrat priti in sem bil neki kraj pravzaprav prvič. In moram reči, da so ljudje tudi to z veliko veselja to podprli. Danes ste to videli v Sobračah, celo vas, Mečkana je, so praktično vsi sodelovali na vsak na svoj način. Občani so se začeli s tem projektom zavedati, da živijo v lepih krajih, dodaja prvo ime ivanškega turizma. Mislim, da je naša občina lepa in da je tudi ta slogan prijetno domače povsem na mestu. Krajevno skupno Sobrača sicer leži ob zgornjem toku reke Temenice in ob regionalni cesti, ki povezuje Dolenjsko z Zasavjem. Obsega le štiri kraje, to so Sobrača, Sela pri Sobračah, Vrh pri Sobračah in Pusti Javor.
Zaradi pomankanja izmenjave primerov dobrih praks v turizmu so se na Fakulteti za turizem v Brežicah v sodelovanju s Celjsko poslovno-komercialno šolo odločili za pripravo mednarodnega simpozija na to temo. Povabili smo strokovnjake predvsem iz tega raziskovalnega področja, to je iz fakultet predvsem iz Srbije in Makedonije, tako bodo z nami danes predstavniki iz Ohrida, iz Niša, iz Leskovca in iz Kragujevca. Za namene simpozija so pripravili zbornik s primeri dobre prakse, v katerem so predstavili. Se pravi, kakšne so značilnosti teh primerov dobre prakse, recimo turizma na vasi, zidaniškega turizma, etnoturizma, wellnessa, komu je namenjen, kakšne značilnosti imajo ti turistični produkti, kako so se obnesli na tržišču, kje so izzivi, kako so recimo trajnostno naravnani, koliko se bojo značilnosti zelenega turizma in seveda tudi kakšno je mesto teh produktov v različnih strategijah razvoja posameznih držav. Med primeri dobrih praks je tudi razvoj zidaniškega turizma v Posavju. Poglejte, naši vinogradniki že imajo uložena neka sredstva za delo, ki ga opravljajo v vinogradih. Fajn pa je, da se doda še nekaj novega, to pa je, da se izkoristijo prostori in da se ponudi nov turistični produkt, ki smo ga poimenovali zidaniški turizem. Strategija zidaniškega turizma je narejena že nekaj let in poteka v praksi, se že izvaja. Medtem pa sam proces izvajanja, sama praksa je različna od kraja do kraja oziroma od občine do občine, če tako lahko rečem. Ne? Tako da so se na različen način v različnih občinah že organizirali in pa po različnih konceptih že nastopajo s tem produktom in pojavljajo se kot ponudniki. Območje Dolenjske je posebnost v evropskem ali svetovnem prostoru, ker kajti nikjer drugje na svetu ni na tako majhnem prostoru toliko zidanic, toliko lesenih kleti, brunaric, vinotočev, kmetij, kot ravno na našem območju Dolenjske, Posavja in Bele krajine. Torej zidanice imamo, stojijo, danes so mnoge mrtvi kapital, zato jim dodajamo predvsem dodano vrednost s tem, da notri urejamo namestitvene kapacitete, kar pomeni, da bodo lastniki te zidanice lahko tržili kot nočitvene kapacitete. Okoliški prebivalci, predvsem tisti, ki se ukvarjajo s turističnimi kmetijami, z gostinsko dejavnostjo, pa bodo lahko tržili tudi doma pridelano hrano, vinogradniki v okolici, pa tudi pridelano pijačo s poudarkom na vinih, žganju in sokovih. Druga zadeva dodane vrednosti pa je v tem, da bodo lahko tudi vsi ostali turistični ponudniki na neki destinaciji tržili svojo ponudbo, ponudbo naravne dediščine, kulturne dediščine in ostalih dopolnilnih turističnih dejavnosti, vključno s prireditvami, ki jih je na našem območju resnično veliko. Primere dobrih praks so predstavili tudi predstavniki drugih držav. Jug Srbije, jako je relativno daleko do područja, ima dosta sličnosti. Mi imamo dobru saradnju sa našim slovenačkim partnerima, pogotovo sa Celjem, sad ćemo sa Brežicama. Ono što je karakteristično za nas to je da imamo određene antičke iskopine, da imamo takozvani carični grad koji datira iz 6. veka ove ere, koji je vrlo interesantan, imamo divno Vlasinsko jezero, imamo hidroelektranu koja je druga po starosti u Evropi, koja se još uvijek država, još uvijek proizvodi struju. To su neke tačke koje mogu da posluže kao primjeri dobre prakse i održavanja nekih dobrih turističkih destinacija na nivou Južne Srbije. Naročito što je Republika Makedonija zemlja koja je bogata sa kulturno nasljeđe od različitih vidova i perioda. Samo ilustracijom na našem prostoru ima preko 4000 arheoloških lokaliteta, preko 1700 crkvih i manastira, preko 26000 ikona, mnogo starih gradskih, seoskih arhitektura, 500000 muzejskih eksponata, staropečatenih rakopisa, tako da se ovo bogato kulturno nasljeđe može staviti u funkciji turizma i biti prepoznatljiv znak turizma. Izpeljava tovrstnega mednarodnega simpozija pa ni pomembna le za Brežiško fakulteto, temveč tudi za tankošnjo občino.
Vsekakor cilj podpore fakulteti in pa ustanovitve fakultete za turizem je bil prav tem, da pomaga razvijati turizem tako v Posavju, v občini Brežice in pa tudi širše in mislim, da s tem svoje poslanstvo seveda tudi dosegajo. Naša želja je samo, da bi bilo čim več takšnih simpozijev, da bi bili čim bolj prepoznavni in s tem se naredili čim več seveda za razvoj turizma in pa prepoznavnost občine Brežice. Organizatori sicer želijo, da simpozij izmenjave dobrih praks postane tradicionalen v obliki bienala ali trienala in da bi se izmenično odvijal v različnih državah. Na Dolenjskem v Beli krajini in Posavju je precej krajev, ki so kot nalašč za enodnevne izlete, kjer je veliko možnosti za povsem enkratna in nepozabna doživetja. Naše popotovanje začenjamo v Novem mestu. Rudolfova pot ponuja številne skrite kotičke in lepote okolice Dolenjske prestolnice. Pohodniška in kolesarska pot poteka približno po meji območja Rudolfsverta, kot ga je leta 1365 določil ustanovitelj mesta Rudolf IV. Habsburški. 38 km dolgo pot sicer začnemo na glavnem trgu, se po Župančičevem sprehajališču podamo vse do Lastovč, nadaljujemo do Grobelj, Češče vasi in Prečne, vse do Roševingradu Luknja. Od tu se povzpnemo na Kuzarjev kal, zavijemo proti vasi Hudo, ter se nato povzpnemo še na Gornje Kamence, od tam naprej pa do Gornjega Kamenja, Starega gradu, Otočca in Žihovega sela, ter nato čez Ragovlok nazaj proti glavnemu trgu. Prve tako uživanje, saj za mene osebno, pa tudi za te pohodniki, ki so hodili za mano, z mano, so ob reki Krki, do Prečne. To so tako čudoviti pogledi. En daljši postanek je grad, so ostanki gradu Lukna, to se nahaja v bližini Prečne. Zraven je tudi plezalna pot, je izredno zanimivo, izredno lepo. Pot sicer zahteva približno 8 ur hoje, po Rudolfovih stopinjah pa se lahko odpravijo tudi kolesarji. Če vemo, da jo recimo prekolesarimo, ne, in to ne s klasičnim kolesom, moramo imeti že skoraj gorsko kolo v 3 urah, potem je jasno, ne, da gre za zelo obsežno in naporno pot. Ne. Zato bi jaz priporočal vsem pohodnikom in drugim obiskovalcem te poti, da se lotijo raj po sekvencah. Ne. Se pravi, enkrat gremo po dolini Krke, drugič gremo v Grčevje, tretjič gremo na desni breg. Tudi zaradi dolžine in zahtevnosti poti se je na pohod treba vnaprej pripraviti. Če pa gremo na turo, pa moramo imeti sabo vse, kar potrebuje planinec. To se pravi, prvi vrsti je treba imeti kaj za preobleč, v primeru slabega vremena je treba imeti opremo za dež in tako dalje in tako dalje. Sabo moramo imeti pa seveda tudi malico, predvsem po letnih časih obilo, tekočine, vode. Bučka v škocjanski občini v turističnem smislu postaja vse bolj prepoznavna, ne le zaradi dogodkov, kot sta Semani dan in koncert bučenskih ramplačev, temveč tudi zaradi številnih naravnih danosti. Že oddaleč poglede pritegne Štritovsko jezero na vzhodnem obrobju Krakovskega gozda, nastalo v opuščenem glinokopu. Štritovsko jezero ima danes predvsem veliko izobraževalno vlogo in pa kot točka za sprostitev in rekreacijo. Vključena je več pohodnih poti na tem območju. Je pa to ena taka posebnost v hidrološkem, zoološkem, biološkem in ekološkem pogledu, saj je tudi upisana v registru naravnih vrednot kot naravna vrednota državnega pomena. Pot nas je peljala tudi v Gorenje Radulje. Sredi vasi že stoletja prihaja na dan dragocena pitna voda, kjer so si vaščani uredili vodnjak in perišče. Z izgradnjo vodovoda so vodnjak opustili, a je bil v letu 2005 obnovljen. To se je zbralo vse tukaj, ker so to ženske prale, nosile vodo, tukaj je vse na glavah, je šla voda ven, škaf pa glava in to so mogli že mlade punce, tudi moja žena, ki je doma tukaj. To so vsi sodijansko živeli s tem studencem. Bučka je že sicer prepredena s potoki in vodnimi izviri ter številnimi pešpotmi. Na potepanju pa lahko najdemo tudi številne kulturne znamenitosti. V register kulturne dediščine je vpisanih 31 objektov.
izpostaviti mogoče mlinarstvo, to mlinarsko tradicijo preteklosti, saj je samo na potoku Čovniščku do druge svetovne vojne obratovalo kar 9 mlinov. Iz te tradicije se je članom turističnega društva tudi porodila zamisel o ureditvi mlinarske poti. Če je soditi po številu prostovoljcev, ki sodelujejo pri pripravi semanjega dne, teh je približno 200, za kar so lani prejeli nagrado za najprostovoljni projekt, potem bodo to pot zlahka označili. Mi pa smo naše popotovanje po Bučki sklenili ob romarski cerkvi na Stopnem, odkoder se odpira čudovit razgled na Škocjansko dolino. Še bomo hodili peš skozi gozd in na Dunaj. Izlet je zaston, ker ne boste imeli kje zapravljati. Vas na strmini, v katero pridete z avtom ali po peš poti, leži približno 7 km iz Krškega. Ime ni dobila zaradi ljubezni do glavnega mesta nekoč skupne Avstro-Ogrske, ampak izhaja iz keltskega izročila. Nekoč je veljalo, da mora vsaka prava vas imeti gostilno in cerkev. Dunaj tega nima, ponuja pa druge zanimivosti, začenši s prelepim razgledom. Tale vas je zelo majhna, čeprav je največja Dunaj v Sloveniji, jih je 6, ampak ta je največja, ki ima nekje 13 hiš. Je pa to okoliš in tudi gor je vas gora, včasih gora Svetega Lovrenca in tudi gor je cerkev. Včasih je bilo mandat tudi pokopališče krog. Gostilne so bile ena začasna, drugače pa nimamo vsega, ker mora imeti vas. Iz Krškega se lahko na Dunaj odpravite po urejeni pešpoti skozi gozd. Hoja vam bo vzela precej manj energije kot domačinom obdelovanje strmih goric. Tale Dunaj je tako strm, da ni prostora za njive, ne? Tako da so ta južno pobočja samo vinogradi do doline, kaj drugega pa ni, razne malo vrta okrog hiš. Ne? Lepota tega koščka sveta v krajevni skupnosti Gora mladih ne zadržuje v vasi, tako da je nekaj hiš že praznih. Utrip življenja rešujejo vikendaši. Med njimi naš sogovornik, profesor Mausar, ki je pred nekaj leti vikend spremenil v svoje stalno bivališče. Ime Dunaj? Naj bi zviralo z nekega keltskega imena, ki naj bi pomenil zemljo, ampak je več, ne morem. Je pa tam na koncu eno gradišče, ki naj bila neka opazovalnica takrat tistih in tudi neki skopaninje iz 2. 3. stoletja. To je tudi dokumentirano. Če greš na Dunaj, pusti trebuh zunaj, zaradi draginje velja za cesarski oziroma avstrijski Dunaj. Za tega nad Krškim pa, da če hočeš pustiti utrujenost zunaj, pojdi na Dunaj. Tamkajšnji energetski vrtinci namreč sevajo sveže moči. Tam na koncu vsi imamo neke energijske točke, ki naj bi izvirali iz keltskega obdobja, pa zdaj, koliko je res, razlag je veliko za to, ne? Skupaj je 7 točk označenih s kamnom in kolom. Energijska pešpot od točke do točke s potrebnimi postanki traja približno 3 ure. Tudi v straži radi hodijo. Predvsem obljuden je njihov straški hrib, ki poleg dela v vinogradih rekreacijo nudi tudi na številnih razgibanih poteh. Z parkirišča pri železniški postaji v straži vodijo 3 različne poti. Gozdarska proti cerkvi svetega Tomaža mimo vinogradov po strmem delu gozdnih poti vse do Velike Pripadne in kasneje do vzletišča Peter. Pohodniki pa lahko izbirajo še med rimsko in vinogradniško potjo. Iz letišča Peter po vinogradniški poti, ki poteka med vinogradi. Pot je najbolj se meni dopade, naprimer v jeseni, potem že po trgatvi, ki je res tisto vse rjavo potko. Če pa zavijemo že pred vzletiščem Peter, je pa tudi odcep za Avstražjo, tam je pa rimska pot, ki pa tudi potem vodi po sredini straškega hriba. Vse poti so sicer označene. Ena najlepših stvari ob pohodu po straškem hribu pa je razgled, ki se iz vzpetine odpira na okoliške kraje. Že pri sami cerkvi svetega Tomaža imamo krasen razgled in se tudi vidi, ne vem, Pogorevc, Luban, potem skozi do Trdinovega vrha, v bistvu ta je razgled je eden lepših. Najlepši čas za pohode, saj zame po strašnem hribu po zimi, če je lepa suha zima, ne, kot je lepo še listi pod nogami in vidiš po v bistvu res pol dolina, ne, oziroma dolenske se vidne. Zanimiva je tudi Kraška jama, Velika Prepadna, ki leži ob gozdni cesti na pobočju Srobotnika. So pa kapniki seveda noter, ne, take velike dvorane, to je zadnja dvorana, naprimer ima krasen steber poslikan.
Na koncu jame se nahaja še vhod v 93 metrov globoko brezno. Le nekaj 100 metrov od ceste pod Turen Črnomelj pa se nahaja skriti biser narave, slikovita dolina Divjega potoka. Urejena učna pot v globoki senci pod krošnjami dreves nas popelje ob razgibani in slikoviti strugi, polni slapičev, tolmunov in brzic. Divji potok je res en svojsten svet, nedaleč stran od Semiča, nedaleč stran od Čumrušnic. Izvira tik nad srednjo vasjo in kar zdivja po dolini proti Črnomušnicam. Posebnost divjega potoka, v katerem pozoren obiskovalec lahko vidi raka koščaka ali pa navadnega močerada, je lehnjak. Porozna luknjičasta sedimentna kamnina, ki nastaja v vodi, bogati zapnencem in jo divji potok izloča na celotni dolžini njegove dobre 3 km dolge struge. Voda divjega potoka je neizmerno bogata z kalcijevim karbonatom in leta se izloča iz vode, se nalaga na mahove, na rastline in tako raste in raste. In nastajajo tako lepe skulpture v potoku, kot so razni pragovi, žlebiči, slapiči, brzice. Nekdaj so lehnjak iz divjega potoka uporabljali za gradnjo in še danes ga je videti na nekaterih stavbah v bližnji okolici. Z izločanjem lehnjaka se pragovi struge potoka nenehno spreminjajo oziroma rastejo. Vse višji padci pa vodi dajo vedno večjo moč za ustvarjanje slapov in tolmunov. Omamen von ciklam, ptiče petje in žuborenje potoka nas spremlja po celotni poti, primerni za slehernega obiskovalca. Otroci se bodo tu zagotovo ustavili ob didaktičnih pripomočkih in ličnih učnih tablah, starejši pa si bodo vdahnili na postavljenih klopcah in uživali v neokrnjeni naravi.